Na Marininem bregu se je žajbelj septembra še nastavljal sončnim žarkom. Marina ga je porezala in tako kot vsak mesec pripravila delavnico naravne kozmetike. Tokrat je v goste povabila Melanie Kovač, aromaterapeutko in aromamaserko, strokovnjakinjo za angliško in francosko šolo aromaterapije. Skupaj sta destilirali žajbelj. Imamo tu dva destilatorja, ta je klasičen. In tukaj spodaj smo zavreli vodo. Potem ta voda gre čez rastlinski material, tukaj bomo dali rastlinski material, ki je ločen od vode. Torej, to je parna destilacija. Napolnili bomo tudi kapu. In skupaj bodo te molekule eteričnega olja s parom še naprej. In tle bomo pustili, da konstantno teče hladna voda, da se kondenzira ta para. Tako da na koncu dobimo, tu je že destilirano, ampak se ne vidi. To je hidrolat, ta voda. Skoraj pa, če imamo srečo, dobimo kakšen mililiter eteričnega olja. Te količina eteričnega olja, ki pride van, je odvisna od rastlinskega materiala. Torej, žajbelj zelo malo eteričnega olja daje, v primeravi, naprimer, sivko ali pa lavandinom, ki bi v takem destilatorju lahko dal tudi 10 ml, torej celo stekleničko bi lahko dobili. Ko polnite, vsi mislimo, da je boljše, če natlačimo. Če natlačite preveč, včasih spet pride do tega, da molekule ne pridejo čez. Žajbelj smo zbrali zaradi tega, ker smo hoteli nekaj, da bo uporabno v tem času. In žajbelj je fini za respiratorni sistem tudi. Jaz dam tole čez, da še malo za, da ne slepiva. Eterična olja se ne veže na vodo, plavajo gor. In na ta način jih lahko ločimo. Ločimo jih pa tudi ločnikom, tako da ta hidrolat skupaj z eteričnim oljem vlijemo noter. In potem puščamo ta hidrolat ven in gledamo in ujamemo ta mililiter eteričnega olja tle in ga potem ločimo. Melanie, zdaj sem slišala, da govoriš, da gledamo. Me pa zmeraj to pobegne, kaj delam narobe. Praksa. Meni, jaz sem prepočasna, zdaj sem imela en obisk, pa so mi potem pomagali otroci, ki so bolj strpni izgledali. Meni moj mož dela, ker on je bolj natančen. Če imate veliko materijalov, vam bo uporabno večji destilator. Za domačo rabo jaz imam 3 litrskega, ker ga fino date na štedilnik in manj vode se uporablja in bolj hitra je ta destilacija. Razlika je ta, da tukaj imamo 3 načina destilacije. Torej, lahko destiliramo na način, da damo noter vodo in rastlinski material. Potem imamo to se reče samo destilacija, ne? V bistvu se kuha material v vodi. In to je, naprimer, pri vrtnici. Vrtnica se ne destilira parno destilacijo, ampak tako, da se da v vodu, ker so ti listki od vrtnice tako nežni, da se zlepe skupaj in naredi eno kepo. Tako da, če je parna destilacija, para gre samo okrog in se ne dobi ta kvaliteten hidrolat, tudi ne eterično olje kvalitetno. Tako da, odvisno od rastlinskega materiala, je tudi različen postopek destilacije. Potem je drugi način destilacije, da damo vodo spodaj, pa tu mrežico, ne? In to je neka vrsta parne destilacije. Ni tako, bom rekla, profesionalna kot ta, ker tukaj je več prostora, tle še vedno voda lahko pride do rastlinskega materiala. Ampak je fino, ker dobite 2 načina v enem. Torej, date vodo spodaj, tle napolnite rastlinski material, pa še tle gor. Tu je isto, bi rada povedala, da je pomembno, da je mrežica, če kupujete destilatorje, da je gor mrežica, zaradi te pritiska, lahko eksplodira, če se kaj tam gor zatakne. Tako da je dobro pogledati, da je mrežica gor in spodaj. Torej, napolnimo rastlinski material noter in kapu, damo gor. In zdaj je razlika ta, da se kondenzira na vrhu.
vam bolj hitro pride ven eterično olje oziroma hidrolat. Praktično takoj, niti ne zakuha, voda spodaj že teče. In teče tle. Torej, tu je gor voda in se v tem kot malom obročku kondenzira ta voda, ta hidrolat in takoj teče van tu. Te manjše distilate bi se bolj namenjeni za kamilice, za te manjše. To bi bilo super za kamilice, za timjan, za vse, kar imate malo. Tudi zivko lahko. Zivko tudi. Kaj pa smil, ko je tako popularno za kozmetike? Smil, evo, malo smila naberete pa date noter. Fina je tudi kombinacija. Naprimer, ko sem destilirala mandarine, a tudi olupke. Kaj to je posušena? Ne, sveže. Sveže. Se naseklja in se isto da v vodo. Najboljše sem dobila, če je bilo v vodi, pa pustila sem čez noč v vodo, da malo se to zmehčaja, da lahko te membrane počujemo. Pri iglovcih in nasplošno, če destilirate les, da je fino nasekla, tudi rožmarin včasih, in ga pustiti spodaj, da čez noč, da se malo smehčamo. In pol znam delati kombinacije, naprimer rožmarin pustim čez noč to, pa še napolnim kaj delček tukaj gor. Tako da imam dvojno destilacijo, imam parno in vodeno destilacijo in se dobi malo drugačen produkt na koncu. Sedaj pa bila ni. Bova še izmerila pH, bom jaz tali listič položila v tale hidrolat in bom te prosila, če našim udeleženkam poveš, kakšen pH in zakaj ga uporabljamo. Izvoli. Dobro je na koncu destilacije izmeriti pH, zaradi tega, da imamo določeno referenco, da vidimo, ko se naš hidrolat začne spreminjati. Zaradi roka trajnosti. Tako je najlažje gledati, koliko traja naš hidrolat. pH so različni, odvisni so od rastlinskega materiala in od vsake destilacije. Tako da na koncu vsake destilacije je dobro izmeriti pH, ga zabeležiti pa kontrolirati. Ne vem, čez en mesec, pol leta, da vidite, kaj se dogaja z vašim hidrolatom. Ta je... Kakšnega sva iz danes nekde naredila? 5, poglejte. Ja, in ta je idealen za, naprimer, za uporabo kot tonik za obraz, sploh pa žajbe se priporoča za zrelo kožo. Najčisto. Žajbe v hidrolat hranimo v steklenički, v temnem in hladnem prostoru, do največ enega leta. Uporabljamo ga za kopeli, kot tonik, vodno osnovo v naravni kozmetiki. Primeren je za vse tipe kože, še posebej zrelejšo. Če mu dodamo kis, dobimo ustno vodico. Melanie pa pove, da ga včasih uporabi tudi za čiščenje stekel očal.